Pater Simon Ašič, najbolj priljubljen in poznan slovenski zeliščar, je zdravilna zelišča dojemal kot darila narave, ki jih lahko vsakdo uporablja za pomoč in lajšanje številnih zdravstvenih težav. Narava deluje celostno in ozdravljanje pride počasi. Ako pride, pride temeljito. Vsi, ki se vsaj malo spoznate na zeliščarstvo, ste verjetno že naleteli na njegovo razvpito čajno mešanico KRT, KRRT in sovpadajočo geslo. Kdor pije čajno mešanico KRT, ne bo šel tako kmalo v Krtovo deželo. Ostale pripravke, čajne mešanice, kapljice, mazila in sirupe ter drugo široko znanje patra Ašiča pa imate priložnost poznati v tokratni oddaji, ko je z nami farmacevtski tehnik Klemen Križaj. Klemen, lepo pozdravljen. Lepo pozdravljen. Zdaj, če greva najprej na tole, torej mešanico KRRT. Pravzaprav gre to za preplet štirih ljudskih zdravilnih zelišč, tako rastlin. Tako je, to so te štiri osnovne zelišča, po kateri je pater Simon Ašič nekako najbolj poznan. To sta kopriva, regatelman in trpotec. Vse v bistvu rastline zelišča, ki so dostopna nam, na pač okoli nas. In v bistvu tudi lepo pomagajo celotnemu organizmu pri pravilnem delovanju. Zdaj, po moje fora ravno v tem, da so v bistvu te rastline skupine, ker delujejo nekako sinergijsko, je tako? Ja, zdaj pač zelišča samo po sebi se lahko posamezno uporabljajo, ampak izkušnje tudi v naši zeliščni lekarni so take, da v bistvu kombinacija zelišč se med sabo lepo dopolnjuje in s tem tudi v bistvu spektr delovanja je lahko širši in bolj učinkovit na naš organizem. Odlično. Zdaj, prva znanja v bistvu zeliščarstva in tako naprej nam je dal ravno pater Ašič, ne? Kje se je pa v bistvu on naučil teh znanj, ki jih je pridobival? Ja, predvsem v bistvu iz same literature je pridobival te znanja iz zelišč, je pa seveda tudi drugo, pa ta praktični del, ki je v bistvu ta del znanja iz literature pač prenesel tudi pol na same ljudi in so v bistvu prišle tudi nazaj povratne informacije, kjer so bile pa v bistvu ta pol še potrditva samega delovanja samih zelišč. Zdaj, on je deloval zelo tako ljubeče, prijazno, umirjeno, ne? In se mi zdi, da tudi to v bistvu na ljudi na nek način v bistvu vpliva, ne? Kot en nocebo efekt, recimo, mogoče se tukaj ta podpornik, ne? Je kaj na tem? Kako ti gledaš? Ja, pač v bistvu seveda pater Simon Ašič je to, da eno so zdravilna zelišča, eno je pa njegova karizma. Že v preteklosti je bilo veliko pomenilo pač ta prisluh, posluh, pogovor, kar to dan danes še veliko primankuje. In v bistvu pater Simon Ašič imel to prednost oziroma to dobro lastnost, da je človeku zelo prisluhant, kar je bilo zelo pomembno. In na podlagi tega seveda za dobro toplo besedo je že bilo v bistvu veliko pozdravljenega, in tista pika na i so pa še zdravilna zelišča, katera so pa v bistvu to nekako tudi obolenje pozdravila do konca. Ja, ker ravno v bistvu beseda podpore zelo veliko pomeni, sploh za tiste recimo, ki so že odpisani, ne? Ponavadi se tako zgodite, odpišejo, pa se reče, s tabo na vitek neče, ne? Se mi zdi, da so besede velik del pravzaprav na poti k ozdravitvi, ne? Tako, pač pozitivno razmišljanje privede pozitivne učinke in rezultate, negativno razmišljanje pa vemo, kako pač lahko sledi. Res je. In bil je tudi v bistvu diagnostik, tak ljudski zdravnik, ne? In a lahko izpostaviš, jaz vem, da je bilo kar nekaj pričevanj o takih že skoraj čudežnih ozdravitvah, ne? Lahko izpostaviš kakšno? Mislim, ljudje imajo radi to besedo, ja, zdaj ja. Od ozadju pač ni čudežnega, lih to je to, ne? Pač tukaj je od ozadju veliko znanja in izkušenj. In seveda pač, če to skupaj vse povežemo, so lahko tudi pol na koncu pozitivni izkušnje in rezultati. Je pa res, da tudi sam se še dan danes lahko malo čudim nad tem, ker v bistvu marsikatera zadeva, katera ni mogoče čist logično, kako bi lahko delovala, pol seveda pač človeku hočeš pomagati, mu pač dobronamerno svetuješ, predpišeš kašno oziroma izdaš kašno zdravilno zelišče in seveda to je nekaj najboljšega, ker v bistvu človek pride nazaj za tako izkušnjo, da ima pač pozitivne rezultate. Ne. Zdaj, pater Ašič je v bistvu bil tako zelo konkreten v knjigah. Ne? Torej, za vnetje ošest priporoča to, za žolčne težave to. Zdaj, ti imaš tukaj ogromno nekih preparatov, pa me zanima, a v bistvu obstaja tako ena stvar, ki lajša simptome vseh, ali imate zelo specifične stvari, torej po njegovi knjigi sodeč, kaj je namenjeno čemu? Pa če lahko malo tudi predstaviš? Ja, zelo ni tako enostavno, ne, da bi pač pil eno zelišče, pa bi čudežno vse pomagal. Pač eno je spoznavanje, razumevanje samega obolenja, samega posameznika in to je prednost pol tistega pogovora, kjer dobimo pač saj po lastnih izkušnjah občutek, kaj dejansko se v dozadju dogaja z pač osebo. In na podlagi tega pol seveda izberemo neke tista zelišča, katera bi bile najbolj učinkovita, najbolj pomagale pri
osebi in zdravstvenih teh težavah, v bistvu tegobah. In ni žal nekega univerzalnega recepta, lahko sta dve osebi za istimi težavami, pa bo lahko mogoče neki osebi pomagala samo čajna mešanca, nekateri osebi bo pa mogoče kakšna druga oblika končnega izdelka pomagala, kot so naprimer kapljice ali podobnega. Zdaj, tukaj so v bistvu zelo take, to je v bistvu neka tradicionalna receptura, ne? Je tako? Ja, zdaj pač izdelki zdravilnih zelišč oziroma zelišč so ponovat najbolj poznane čajne mešance. A mi lahko pokažeš, kaj je to, da mečkam? Zdaj pač to imamo v naših končnih oblikah. To so različne čajne mešance po njegovih recepturah za tiste najbolj poznane oziroma najbolj vsakdanje zdravstvene težave, tegobe. Seveda pa tudi pol, kjer je v literaturi njegovi pač širši spekter teh različnih kombinacij zdravilnih zelišč. Je pa v bistvu tudi se lahko pač pripravljajo kakšne pripravki po naročilih, predvsem čajne mešance. Pol so druge oblike zdravilnih pripravkov, so v bistvu kapljice ali pač alkoholni izvlečki. Zdaj razlika med čajem pa pač... Ravno to sem hotel vprašati, kaj zdaj je med, oziroma kako se priporoča pravzaprav? Zdaj imajo odvisno glede na pač samega posameznika. Nekateri seveda so bolj nagnjenih pitju čajnih mešanc, nekateri zaradi samega tempa življenja, pa seveda raje posežemo po kapljicah, zaradi pač bolj praktične uporabe. Pri čaju je seveda nekak tak osnovni način priprave, da se naredi poparek in se ga pol pripravljenega popije. Zakaj rabeš res več časa, ne? Če smo že pri tem, ja? In to je v bistvu že en lahk terapevtski učinek. Se pravi, da se takrat čas vzameš zase in umiriš in pripraviš nekaj, kar ti bo pač dobro delo in v bistvu to pač dejansko še dovrši zadevo. Kapljice so pa seveda zaradi današnjega tempa življenja pač bolj praktične, se pokapajo v vodo po navodilih in se pol tudi na ta način uživajo. Tako da to sta v bistvu dva pripravka, katera v bistvu se najbolj pogosto uporabljata. To so pa še v bistvu drugi končno dovršeni, bolj tehnološko napredni izdelki, kot so pol mazila, kakšni sirupi, ki so pa v bistvu za drugačne namene za uporabo. Ja, zdaj lučnikov sirup je v bistvu izdelek, kateri je namenjen za težave za dihali, za obolenja dihal. Zdaj na tržišču oziroma na volje so različne zališčni sirupi, kateri so s nekako istimi in podobnimi nameni, pa nas smo se odločili za, v bistvu, za kombinacijo lučnikovih cvetov in korenine gliča, katera zelo lepo pomaga pri pomiritvi kašla in izkašljevanju. No, to je pol zdaj za tale zimski čas odlična tako, zadeva. Ja, ne? Kaj pa tale grenčica stiška? Kaj pa z njo nekaj nazdravljamo? Zakaj se uporablja? Grenčice, kakor so, v bistvu so premišljene za prebavni trakt. Ali za boljše delovanje, ali za pomiritev, ali za kašna vnetja. Tako da v bistvu to je bistvena lastnost samih grenčic. In v bistvu tudi to so sestavine, katere v bistvu pomagajo, imajo po okusu so grenke, ampak tudi jih v strokovnem izrazu rečemo pač so grenčice. In, ja. To je fajn za razstrupljanje pa razkisanje, pravi, da so greka hrana fajn, ne? Mislim, ja, med drugimi tudi to. Pravilno delovanje prebavnega trakta se to lahko izraža na tudi na ta način, pač pri presnovi in prebavi in pol tudi pač na temu načinu razstrupljanja. Kje imate vi zdaj vašo lekarno? V bistvu, kje se nahajate? Ja, mi se nahajamo tam, lekarna, kjer je, kako, ne? Tam se nahajamo, kakor v bistvu sam Pater Simonašič. V samostanu Stična se v bistvu vse to odvija, pač izdelovanje teh končnih izdelkov, tudi v bistvu pač svetovanje še vedno poteka v samostanu Stična. Seveda pa zaradi dostopnosti imamo pač naše izdelke tudi na voljo v drugih prodajalnah, oziroma v Ljubljani imamo prav tudi eno našo prodajalno, čajnico Patra Simonašiča, kjer imamo na voljo vse te naše izdelke v končni obliki. Ne. Pa tudi spletno stran imate verjetno. Seveda, pač, kakor je, mora biti, ja, na spletni strani je vse to pač dostopno na voljo in tudi pač spletna prodaja seveda poteka. Citis.si je, tako? Ja, tako, citis.si. Okay. Ja. Zdaj me zanima, kaj imam dva mazila, torej mazilo Arnike in mazilo Divjega kostanja. Ja. Kdaj v bistvu se priporoča uporaba enega oziroma drugega? Ja, zdaj ta, za ta primer, naprimer, Divje kostanje je najbolj poznan za vensko popuščanje ali krčne žile. Tako da mazila v osnovi se pač uporabljajo samo zunanje, se pravi na koži, lokalno. Torej tega ne bomo jedli, ne? Tako, okay. Pač je tudi navedeno na deklaraciji. In to je pač bistveno znanje, mislim, bistveno delovanje divjega kostanja. Poleg tega pa seveda tudi pač pospeši prekrvitev in s tem v bistvu tudi v kakšnih primerih, kadar je slabša prekrvitev, naprimer,
udov, lepo pomaga pri kakšnih vnetih in podobno. Mazilo arnike oziroma arnika je dobro poznana, da se pa uporablja za razne kakšne romanske težave. Deluje blaže protivnetno na tem lokalnu, kjer pač nanesem, in tudi blaže protibolečinsko. Tako da je taka splošno mazilo za romanske težave. Čudežna kremca, v bistvu bi lahko rekla, ne? Jaz sem ful rada te izraz, no. So pa Pater Rašič, mislim, da bi ne bi zameril, če bi to rekla. Mislim, dokler so pač ja, pozitivni učinki, rezultati, lahko mogoče to rečemo, ampak ni pa za vse za vse, ampak moramo vedeti, pač katera rastlina pomaga kašnemu, kašni težavi, na kakšen način, ker je res prednost za liš, da nimajo takih stranskih učinkov, ampak tudi seveda z neko brezglavo uporabo lahko mogoče, da je naredijo kakšne blaže nevšečnosti tudi lahko zdravilna zelišča. Tako da moramo upoštevati tiste neke osnovno vodilo za uporabo. Jaz, vedno. Zdaj, prej sva govorila, tudi prej smo kamere, so se pregale, ne, so se pogajali in da v bistvu vi imate tudi direktno telefonsko linijo za svetovanje, torej ljudje lahko tudi pridejo k ven do vas in zelo konkretno svetujete. Ja, v bistvu mi dejansko v našem podjetju Sitik, v samostanskem podjetju, nadaljujemo nekako tradicijo Patra Simona Ašiča. In njegovo delovanje je bilo tako seveda v preteklosti, da so se osebno ljudje na njega obračali za svojimi zdravstvenimi tegobami, ali osebno, ali v preteklosti pač pismo. Danes je to pač bolj tehnološko napredno in je ta opcija seveda po telefonu ljudje pokličajo in seveda pol se pogovorimo, posvetujemo in pač priporočamo, kateri izdelki ali pa zelišča bi bila najbolj primerna. Seveda osebni obisk je še vedno na voljo. To je še vedno najbolje, ker je v bistvu direkten stik za osebo nekak je najbolj dobrodošel in tudi v bistvu bolj učinkovit pri pomoči z zdravilnimi zelišči. Potem pa seveda še elektronsko komuniciranje, ne, kar je pa pač nadomestilo mogoče tisto pismeno. Je pa tudi vsake tog časa še vedno, predvsem mogoče iz te generacije, ki niso tako vešči teh elektronskega komunicira, še vedno pride tudi kakšno pismo in tudi pol pismeno odgovorimo, ja, da je tako mogoče tisto čar, kateri je prisotno. Zdaj, veš, kaj bi še zanimalo? Kaj bi ti izpostavil, glede na to, da delaš že ogromno let, torej si v samostanu, pa, ne, da si pater, ampak pač delaš tam, mi zanima, katere so pa tiste težave, v bistvu, zaradi katerih simptomov se pa ljudje največkrat obrnejo na vas po pomoč? Težko je spostaviti, ampak definitivno, mogoče v primerjavi s preteklostjo, dan danes je, pozna se ta tempo življenja in posledično stres, ja, in to je mogoče manjša razlika, ampak so tudi pa še vedno prisotne tiste običajne težave, katere so bile tudi že v času Patra Simona Ašiča, ko sem pregledal njegove mogoče kašne zapiske, se pravi v bistvu tis povišan holesterol, povišan krvni tlak, razne srčno-žilno obolenja, romanske težave, to so bili že v preteklosti, dan danes je pa seveda dosti več stresa, nespečnosti in povezano so tem mogoče pač obolenja želodca, prebavil, kakor so pač razraženost črevesja in tega v preteklosti mogoče ni bilo toliko pogosto, so bile tudi te težave, ampak je dan danes dosti več. Tako da drugače celoten organizem, ko bom rekel, so pa različne tegobe in probamo seveda za vsako zadevo najdeti kakšno rožico, ki bi pomagala. Ja, ne, se pravi, za vsako bolezen rožica raste, ne? Se pravilno uporabo se pol tudi ja, ne. Glede sem našla tele kapljice za lahko noč, moram prebrati seveda sestavine, ne? Baldrijan, melisa, sivka, poprava meta, storžek hmelja, list gloga, bazilika, šentjanževka, pasjonka. So to torej zadeve, ki nas definitivno ruknejo hitro, da zaspimo. Ja, žal, zelišča ne deluje tako. Ja, zelišča lepo blagodejno pomirjajo, tako da ta oseba, ki ima v bistvu težave z nespečnostjo, je dostkrat v bistvu pač tudi psihično nervozna, nemirna. In v bistvu, če se človek vzame čas, se pravi, in vzame te kapalce, ga lepo pomiri in uspava in v bistvu ta čas spanca je tudi daljši. Je pa, kakor je pač tudi sam Pater Simon Ašič omenil, da je v bistvu učinek delovanja pride za daljšo časa uporabe. Ravno to sem hotel vprašati. Kdaj v bistvu zaznamo recimo prve spremembe oziroma da začne? To je čisto odvisno od posameznika in od same stanja. Sem se pa že pogovarjal z ljudmi, ki so sam popili malo melise, čaja in so lepo spali. Nekateri seveda pa odvisno od samega pač stanja, katerega je, pač mogoče večje razdraženosti, nervoze, pa seveda ta učinek delovanja pride po daljšem času jemanja. Tako da je to čisto odvisno od posameznika stanja. Je pa to, kar je Pater Simon Ašič podaril, pač treba je biti vztrajen, dosleden in to se nam bo obrestovalo. Ne.
Nač to je ne smemo odnehati. Ni to instant generacija, ki je navajna, danes hočem zdele tako, da mi vse prime. Ne? Žal ne. Ampak prednost polje tega, v bistvu pač zelišča pri pravilni uporabi delovanju pač nimajo stranskih učinkov, pri čemer seveda pač učinek hitrosti pa ima pol ponovat lahko stranske učinke na organizem in seveda to nekateri bolj izrazito občutijo kot drugi. Ne? In tudi gre za naravno zadevo, ne? To mora povdariti. Tako in to je tudi razlika pač med samim pač sintetičnimi zadevami pa, pa naravnimi, da v bistvu telo te zadeve, katere so nahajajo v naravni obliki, lažje spremlja, deluje manj agresivno na telo in s tem tudi v bistvu bolj blagodejno. Ne? In pet dolgoročno tudi bolj dobrodošlo. Klemon, kaj naj počnemo ljudje s česnovimi kapljicami? To sem te pa zanima, to pa res, kaj ne z njimi, razen tega, da bomo imeli zelo prijeten zadah? Ja, zdaj pač, to so žveplove spojine, katere so pomembne, se pravi, za naš organizem, oziroma deluje bolj zdravno, deluje pozitivno naš organizem. Zdaj, česen je dobro poznan, da pomaga pač antibiotično, antiseptično, v organizmu niža krvni tlak, niža holesterol, kar je dost pač pogosta težava pri nas. In v bistvu pač z rednim jemanjem tako pač pomaga pri vseh teh težavah. Ne? In to se pol tudi lahko izraža na boljšem počutju. Ne? Kako pa si lahko v bistvu mi s temi na svetu v bistvu pomagamo danes? Ne? Torej, tempo življenja, kot vemo, ubijalski strah, pa stalna napetnost in tako naprej. Zdaj, a imamo kakšno zadevco tukaj, ki bi v bistvu ti priporočil za to, da nekak ena taka splošna, je to res KRRT čaj, tisti, ki v bistvu nam nekak preventivno v bistvu krepi naš imunski sistem, skrbi v bistvu za to neko, bom rekla, za nek balans in harmonijo telesa. Ja, pač med drugimi je ta kombinacija zelišč, katera se lahko preventivno pije in v bistvu telesu pomaga, da pravilno deluje in s tem tudi posledično lahko vpliva na razne te zunanje vplive na naš organizem, kot je ali stres ali pa pač posledično stres vpliva lahko na druge težave. Ne. Drugač pa seveda, če je oseba se zaveda, kje je nekak izpostavljena težava, je pol lahko to v temu direktno malo bolj pristopamo za kakšno bolj končno obliko ali čajne mešance ali pa drugega izdelka. Drugač pa gotovo je ta čajna mešanca kopriva rega tramantar potac nekak najbolj zaželena čajna mešanca od sploh v teh časih, kjer v bistvu preventiva tudi je bolj kot kurativa in zelišča imajo takrat še toliko večjo moč, da pomagajo v bistvu pač telo ohranjati pri svoji vitalnosti in posledično pol telo samo že prepreči tudi po kakšne ne pridi prave težave. Kaj pa lahko v bistvu ljudje torej dobijo izključno samo te pripravke, a lahko k vam pridejo tudi recimo, jaz bi pa samo malo žajbelčka rabil, pa mečka narmančka, kako jeste, imate tudi posamezne mešanice? V naši zelišče trgovini imamo tudi seveda zelišča posamezno. Ne? In tudi seveda taki so primeri nekateri, ki so pač malo bolj seznanjeni, osveščeni, glede to, pač pridejo za posamezne zelišča, tako da pač imamo na voljo tudi to, pol tudi seveda dodatna navodila, če so potrebna za samo uporabo, ker lahko ko pač te navodila glede na zelišča tudi malo varirajo in je pač seveda v redu, da se pač uporabnika upozori, na kaj bo bil pozoren pač pri uporabi. Ne. Sicer pa seveda, ja, pač v teh končnih oblikah, teh čajnih mešanc, ki imamo, imamo poleg tega tudi seveda so kakšne bolj izjemni primeri, ki pa v bistvu lahko popravimo tudi kakšno čajno mešanco prav za posameznika s tem namenom, da bo pač hitre mogoče ali pa bolj učinkovito pomagala. Aha, to imate pač neke skrite recepture nekje tam. Ja, pač zelišča oziroma literatura Patra Simona Ašiča je kar obsežna. Ja, in v bistvu nam moramo toliko strniti v pač določenih končnih oblikah in seveda pol če so kakšni taki primeri, kadar v bistvu pol ta končna oblika izdelka nekak ne bo mogoče dovolj učinkovito pomagala, pol pripravimo za posameznike lahko tudi to. Ne. Pa še nekaj me zanima. Zdaj, ko smo govorila torej, o posameznih zeliščih, katero je trenutno ali pa zadnje čase, pa če se mogoče kaj spreminja skozi leta, najbolj popularno? Kaj v bistvu ljudje največ jemljajo, recimo, če govorijo o posamezni rastlini? V bistvu pri nas dejansko so res kopriva rega tramantar potas kar popularni. Zdaj mogoče v letošnjem obdobju je malo bolj izpostavljen ameriški slamnik. Za odpornost. Tako, kar v bistvu lahko le pozitivno učinkuje na to zelo glasno našo virusno obolenje. Sicer pa v bistvu so definitivno nekatera zelišča, katera so bolj izpostavljena kot kar druga. Naprimer, njivska preslica je zelo poznana, šipak je zelo poznan, kamilica, materina dušica, bezak, lipa. Tako da so to druga zelišča, katera seveda se
uporabljajo v vsakdanjem dnevu gospodinstvu pač pri pripravi razne. Ja, najlepša hvala seveda za vse te koristne informacije. Jaz seveda upam, da boste še kdaj prišli, da bo še kaj pametnega nam povedal, ne? Da bomo še kaj novega zvedali. In seveda, tako kot sva prej rekla, za vsako bolezen rost raste. In dajte si tudi vi, zaradi spoh v teh zimskih časih, privoščiti kakšno fajn toplo kopel od znotri, torej za vašo dušo. Tako je.